Hvala tudi vam. Stališče Poslanske skupine Slovenske nacionalne stranke bo predstavil Jani Ivanuša. Izvolite. Hvala lepa, predsedujoči, za besedo. Lep pozdrav še enkrat vsem skupaj prisotnim. Ena izmed ključnih poslanstev vsake demokratične države mora biti sprejeti takšni zakonski okvirje, ki bodo preprečevali pranje denarja in financiranje terorizma. Iz vidika generalne prevencije so tovrstni ukrepi nujni, da lahko delujemo kot družba. Družba, v kateri je v največji možni meri izključen terorizem in kjer se zagotavlja učinkovito ščitenje finančnega sistema, se lahko trajno razvija in ponudi njenim pripadnikom demokratično okolje. Vendar kljub vsem sprejetim zakonskim okvirjem je treba paziti na mejo, da se ne poseže v človekove pravice. Preprečevanje terorizma ne more in ne sme upravičiti brez mejnih posegov v informacijsko zasebnost. Pravica do varstva osebnih podatkov je v našem pravnem redu postavljena na zelo visoko raven. Menimo, da je zakon na več mestih nedodelan in v nasprotju z ustavnimi določbami, saj na preširoko posega v osebne podatke. Urad za preprečevanje pranja denarja dobiva neomejena pooblastila za obdelovanje osebnih podatkov in posega v zasebnost. Prepoznali smo večje težave, in sicer konkretno v 94. in 159. členu zakona. V 94. členu se podeljuje uradu preširoko pooblastilo za neposreden in posreden dostop do podatkov. Tako ni dovolj jasno in natančno opredeljeno, kateri podatki se lahko obdelujejo, na kakšen način se pridobivajo, za kateri namen se obdelujejo in koliko časa se obdelujejo. Skratka, gre za zelo invazivne posege v osebne podatke. V 159. členu pa se podeljuje izredno široko pooblastila inšpektorju v inšpekcijskem postopku, saj bo po novem lahko vstopil v prostore proti volji lastnika in opravlja druga preiskovalna dejanja. Takšno pooblastilo je zelo nevarno, saj to vrstne posege lahko dovoli z odredbo izključno sodišče. Tudi hramba podatkov, ki po izbrisu poslovnega subjekta lahko traja 30 let, je bistveno predolga doba. Zakon je zagotovo dobro orodje za tistega, ki je na oblasti, ampak zelo nevarno za targetirane osebe. Država mora poskrbeti, da zagotovi delovanje finančnega sistema in da preprečuje teroristične aktivnosti, vendarle pa mora to storiti v mejah trenutnega razvoja človekovih pravic. Sodnih praks, tako nacionalne kot tudi mednarodne, je na to temo izredno veliko in želimo si, da bi bila slednja veliko bolj dosledno upoštevana v tem zakonu. V okviru pravno dopustnih ukrepov pa se mora terorizem zatreti že v kali. Hvala lepa. Hvala tudi vam. Stališče poslanske